čiste v slogu gotike, to je poleg Ptujske gore, edina cerkev na Slovenskem, ki je čisto, čisto neokrnjena, še gotska. In seveda v osrednjem delu je upodobljena ona, kateri je ta cerkev posvečena, to je pa sočanska na Božji, gore na vrhu, tisti je to najstarejši kipec, matere z otrokom na ročju, Marija z Jezusom, spodaj pa je bolj sodobna podobitev Marija Snežnica, tukaj, tukaj reče Marija Snežnica, ne? Marija Snežnica, tudi je tudi od tistih dveh oseb, ki sta Marijo darovala za postavitev cerkve Marije Snežne, po tisti legendi, ko je eden od teh rimskih gričev v okolitnem času, ki je bil sneg in je na nek način Marija nakazala, da je stojita cerkev, tudi to mesto, kjer smo se mi, je na svet prostor, v katerem se domačini tukaj vedno znova zbirajo in iščejo ta Božji mir v tej Jezusovi sklonjenosti k našemu življenju, ki bomo tudi mi doživeli sedaj tu pri sveti maši, to je ta pretresljivost krščanstva, ne, Bog nas v naši stiski ne pušča same, sklanja se v potepljivo prisotnost, zato da bi nas po zakramentu okrepil, umirjal, dodajal tistih notranjih moči, ki so zelo pomembne, da zdržimo napore. Se sami vemo, so telesni napori, ampak mnogokrat so tisti doživljajski, ki se navzven ne vidijo, ki pa doživljamo zaradi raznolikih stisk, težav, globoko v sebi. In tudi ta to naše srce, ta Božja sklonjenost, tako zelo pomenljiva in pomirjajoča. Naj se dogodi tudi po tej sveti maši, na kateri smo zbrani za vas, ne, za vaš namen, katerih poslanstvo je bilo tako, ne, po Jezusovem zgledu, sklanjati se v stisko tistih, ki kličejo po vaši pozornosti, ki kličejo po vaši pomoči. Res da včasih zonani, ampak v današnjem času je vse verjetno povsod v naši državi tista notranja stiska, ki nas kliče, toliko večja. Jezusova sklonjenost k nam, njegova tolažba, naj nas krepi tudi zato, da bomo lažje tolažeči mi v stiskih tistih, katerim nas Božja ljubezen pokliče. Vsemogočnemu Bogu in vam, brata in sestra, priznam, da sem grešil v misli, besedah in dejanju, v skrbi svatega zdolju, žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike, in tudi vas prosite za pomaganje Ježišovega Otroka. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Bog, koliko skrbno vahajamo posni čas, naj se tako poglavljamo v velikonočno skrivnost, da se bomo veselili njenih bogatih sadov. Po našem Gospodu Jezusu